V arboritumu Volčji potok je potekal že tretji čarobni dan, ki so se ga udeležile številne družine iz Kamnika in tudi iz vse Slovenije. Otroci so zelo uživali v programu. Nam lahko poveste, kako ste zadovoljni z organizacijo in obiskom današnjega čarobnega dneva, ki je že tretji, a ne? Tako je, to je že tretji čarobni dan, praznujemo že drugi rojstni dan. Zadovoljni smo zelo z organizacijo, predvsem bom rekla vremenom in spet več kot naklonjeno. Po včerajšnji res peklinski vročini imamo danes prekrasno vreme, malo se je shladilo. Pričakujemo okrog 17-18 tisoč ljudi današnji dan, ki je v neko spletne strani prišlo še več. Program je vrhunski, mislim, da je najboljših do sedaj, tako da vse je, kot bi moralo biti. Čarobni dan je otvorila zgodba iz Lukovice. Sledile so jim številne maskote. A te je delan Luka skače? To pa je. Lahko smo se popeljali tudi s pravim zapravljučkom. Veliko zanimanje je bilo za različna igrala, veliko pa jih je tudi prisluhnilo nastopajočim gostom.
Zbrane pa je nagovoril tudi kamniški župan. Lep pozdrav sem skupaj tudi v imenu občine Kamnik in seveda v mojem imenu. Lepo vas je videti toliko zbranih. Mislim, da se bo to zgolj stopnjevalo in letos je ta čarobni dan res čaroben, predvsem je pa fino, ker ni tako vroče kot pretekle dni. A ste v redu? Kako? A to pa že bo. To je pa že boljše. Torej, da ne bom predolgo govoril, rad bi se zahvalil organizatorjem oziroma organizatorkam, saj je tukaj več v organizaciji, več žensk kot moških, zato je morda malce bolj oblačno, kar pa tudi nič ne škodi. Torej, čarobni dan tukaj z menoj na odru, Nuša Derenda. Nuša, se dobro počutiš tukaj? Askenca so me tam, preveč govorim, gledam. Ja, odlično se počutim, vsako leto. In kaj je povedala organizatorica? Tukaj na odru smo doživeli praktično vse. Titanik, ple, brup, ni, da ni. Povej mi, kako se potegnil ti? Ja, mi se trudimo, da bi bili vsako leto boljši. Ne vem, če bomo lahko še boljši, kot smo že v letošnjem letu, ker mislim, da je program res fenomenalen. Malo zamujamo z vsem skupaj, tako da upam, da so tudi, da se poslušalci, pa gledalci, pa obiskovalci tukaj, da nam, da to razumete, zato ker ne moramo dol iz odra dati, ker otroci radi plešejo, otroci se radi predstavljajo. Tako da uživajte še naprej. Naslednje leto pa upam, da se vidimo spet na tej lokaciji. Še prej pa sledi Kranjska gora, čarobni dan v Kranjski gori. Za te najne smučarske karte smuča cela družina. Tako da se vidimo v Mežje v Kranjski gori in potem naslednje leto spet v Arboretu. Šla je prišla na vrsto slavnostna torta. Bravo! O, zdaj pa si gremo sladkat. A še kak sem se pojel? Med sladkanjem najbolj paše, daj. To še kaj smo zapojamo, ali je tako? Eva, bravo! Evo en velik aplaz za čarobni dan. Dajmo! In rečemo se kura čarobni dan. A če nam to uspelo, mi se skupaj. Kura čarobni dan. Pravi, 3-4 zdaj. Kura čarobni dan. Bravo. In maestro. Gremo mi naprej, 5 maestra. A se še za eno kačo? Very lucky.